France Preširan po vodni muši. Od nekdaj lepeje so ljubljanke slovene, a lepše od duške je bilo ni nobene. Nobene je očem bilo bolj zaželjene, ob času ni cvetja, dekleta, ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepše iz deklic je uška bila. Noktere device, noktere ženice, oko je na skrivnom soze prelivalo, ker uški srce se je ljubega vdalo, a ljubih bilo je vedno premalo. Kar slišala moških okrog je slovet, skušala poreže, razpete je ujet. Je znala obljubiti, je znala odreči, in biti priljubna, in biti prevzetna, mladenčev nima in staršim prijetna, modrin zvijač je bila vsak umetna, moža, ki je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil je kos. Povedala bom bom, kaj se je v nadaljevanju pesmi zgodilo lepi, a zelo prevzetni uški. Na plesu v Ljubljanici dolgo časa ni hodila plesati. Nihče je ni ugajal. Očaral jo je šele prelep mladenič, s katerim se je začela spogledovati. Zaprosil jo je za ples. Privolila je, saj ni vedela, da je v resnici povodni mož. Plesala sta, kot bi jo nosil vihar. In povodni mož jo je s seboj odpeljal v derečo Ljubljanico. Takrat uške vidimo vedno ni več. In sedaj spoznajte uško, zdolgočaseno junakinjo današnjega časa in njenega usodnega moškega, skrivnostnega in privlačnega zapeljivca. Res hudo je, če prelep si za ta povprečen svet. Se glasi ta uvodna verza v sodobni predelavi Prešernove pesmi. Postava je že skoraj tako slavna kot izvirnik. Pripoveduje o tem, kako se nekega dne odpravi na veselico v mesto tudi pesnik Andrej Rozman Roza, nagrajenec Prešernovega sklada, in se tam sreča s Francetom Prešernom. Oko obeh je uprto v prekrasno, a zdolgočaseno mladenko, ki čaka tipa, ki bi bil dovolj lep, da bi šla se z njim vrteti. Ko je v mesto veselica, nasmejana so srca. Godba menja se nenehno, polka, rock'n'roll in tehno. Vse se zvijo, vse se plete, vse bolj raste euforija. Moški, ženske, stare, mlade, vsi se imajo strašno radi. V celem mestu je eno samo bitje zgleda kot bolano. To je urška lepotica, ki prav kisle grejnica. Bolj ko gleda te ljudi, bolj je jasno, da ga ni tipa, ki bi bil doslep, da bi šla se z njim vrteti. In ko se opolnoči vse, še kar brez nje vrti, grabiti jo začne obup, kar zasliši čuden hrup. Vse glasneje in vse bliže, da preopije mile viže, ko iz strmnega obzorja ostane gleda luč motorja. Luč počasi, kot da išče, tava tja, kjer je plesišče. Spremlja pa jo takšen zvok, da vse pade pod sem z rok. Se rohni in ropota, kot iz drugega sveta. Dokler končno ne ustavi, se v urškini postavi. Uško, ko ob njej parkira, kar potrese, odnemira. Hrup pa utihne, lud se obdrne in iz sirhuete črne stane tip visok poščen, lep kot kakšen manikin. Ko pa še čelado slave, si se daje iz reklame. Urška strani populi van, kot bi bil pred njo ekran. Tip pa reče, živjo mala, a bi mala zaplesala. In ker godba kar moči, tipček jezno zakriči. Kaj zdaj ben, da bo že kaj, eno hitro zaigraje. Končno meni je vreden tip, dahne uška in čez hip. Sam ljubezni zagori, da jih plamen iz oči švigne s tako energijo, da prisotno anemijo, češ kako je to mogoče, da ni tipu ksik nič hoče. Ben pa kako noc zašpila, da so vam vse razbila. Saksofoni zažarijo, iskre očni letijo. In dim se vije iz kitar, da se zdi, da je požar, ko se lepi par teles zapadi kot ljubi ples. Urška se v ekstazi meče, da si skoraj zlomi pleče. Tip pa tudi ni od muh, kreplok je, čeprav je suh. In odblada rock'n'roll, Urško gor, dol, naokol suče. Bog ga nima rad, kot najboljši akrobat. In ker ve, da tip je pravi, Urška nikdar se ne ustavi. Vse dokler ne pride ura, ko jo končno konec žura. Takrat reče Urška zala, strašno dobro sva plesala. Skoraj več ne čuti vnuk, daj zapelji me en krog. Tipček najprej hladno pljune, velik kos žvečine gume, ter zakurvla stisne plin. Urška, ki se ti zanudi,
pa izbeče se oklene, hladne, temne in koščene so plesavčeve postave in že planeta odarjave. Že popoldne se razve, da kjeroš čez samo gre, neurejene so bakine in asfaltne izbokline, ter pretina na hitrost bili vzrok, da je zgrešil most. Zlekli so motori z reke, a odnil niti obleke.